Tisto, kar mi želimo poudariti, je to, da tudi zasebne šole delujejo za javno dobro in predvsem, ko gre za osnovne šole, ki so obvezne in po naši ustavi mora država zagotavljati brezplačno osnovno šolo in starši pa imajo prav tako po ustavi in po splošni deklaraciji o človekovih pravicah svobodo, da sami izbirajo, na kakšni šoli se bodo njihovi otroci šolali. Torej zagovarjamo to stališče, da je vsaj na področju osnovne šole potrebno 100% financiranje oziroma da bi si želeli 100% financiranje, kar bi dejansko omogočilo, da starši zares svobodno izberejo šolo, ki jo želijo za svoje otroke. V primeru, če bo ostala sedanja zakonodaja, ki zagotavlja 85% financiranje zasebne šole, bodo morali starši, ki bi vpisali svoje otroke na zasebno šolo, plačevati še 15% zraven, torej je njihova svoboda obtežena s 15%, ki bi jih morali doplačati. Zdaj, gospod Gaber je prej v pogovoru z nami pač izrazil to svoje mnenje, da se sicer nima nič proti zasebnim šolam, celo podpira njihovo ustanavljanje, vendar se mu zdi sporno 100% financiranje strani države, ker pač vseeno gre za zasebne šole, ki pač delajo zasebni profit s tem. A je prišlo v zvezi s tem tudi z vama včeraj do kakšnih trenj na tej okrogli mizi? Ne, do trenj ni prišlo. Zdaj, gospod Gaber zelo dobro ve, koliko je profita v šolstvu, ker je sam bil šolski minister. Torej, finančnega profita gotovo ni. Je pa nek interes gotovo strani zasebne pobude, torej da nek svoj model, mogoče tudi vzgojni, v šolah in prav gotovo s tem interesom tudi katoliška cerkev nekako vstopa v šolstvo, ne s kakšnimi finančnimi interesi. Gospod Gaber in tudi vsak, ki se spozna na šolstvo, tudi vsak ravnatelj neke javne osnovne šole ve, kaj pomeni 100% financiranje strani države. Ne? Ja, zdaj v teh polemikah o ustanovitvi zasebnih šol je veliko tudi govora o tej neki vrednotni izobrazbi, ki naj bi jo nudila otrokom zasebne šole. Mislite, da javne šole otrok ne morejo izobraževati oziroma jim ne morejo odcepati nekih človeških vrednot? Absolutno jim odcepljajo človeške vrednote. Tega noben ni nikoli zanikal. Samo to je ena od argumentov v prid. Ne vem koga. Aha, ne veste, dobro. Mislim, mojih sigurno ne. Lejte, jaz sem tudi hodil na javno šolo in to v času komunizma in so me vzgajali za vrednote. Torej, veste, kdorkoli se ukvarja s pedagoškim poklicem danes je gotovo tisti, ki seje neke vrednote. Drugače ne bi v tem poklicu zdržal. Torej, želi otrokom dati nekaj dobrega, ga pripraviti na življenje in v javnih šolah se prav tako trudijo za vrednote in za dobro. Gre samo za to, da je naša javna šola je konfesionalno oziroma svetovno-nazorsko neutralna in ne omogoča recimo nekega verskega življenja, konfesionalnega življenja, duhovnega življenja v javni šoli. Tisto, kar recimo katoliška šola ponuja ali pa omogoča in kar tudi po ustavi oziroma po zakonu o vzgoji in financiranju vzgoje in izobraževanja, po zdajšnjem zakonu je omogočeno je to, da je konfesionalna dejavnost, to se pravi neka molitev, neko združevanje tudi pri bogoslužju, da je to možno samo na zasebni šoli. In mi to možnost, ki je nam po ustavi in po zakonih zagotovljena, tukaj izvršujemo. Torej, ne gre zdaj za neko opozicijo javni šoli, ampak gre samo za nek dodatek, neko dodano vrednost, ki jo mi dajemo tistim staršem in otrokom, ki si to želijo. Vi mislite, da so tistim, ki nasprotujejo tem zasebnim šolam, da jim je komunistična oblast bivša oprala možgane? Meni tudi ne. Pa se smo vsi šli skozi komunistično oblast.